Danes bomo pekli burgerje in to na način, da bomo meso sami začinili, da bomo kupili končanih pleskavic in prav tako bomo sami spekli bombete. Za bombete potrebujemo moko, kvas, mleko, malo sladkorja in sol. Mleko ne sme biti prevroče, drugače boste pobili kvasovke in testo ne bo vzhajalo. Potem pa bom dodal, da bom te kvasovke malo hitreje zbudil, še malo sladkorja. Vse veste, kvasovke so kot mali otroci. Rabijo malo sladkorja, da podivjajo. Na pol litra mleka nadrobim približno pol kvasa, se pravi pol enega paketka, takole, in dodam malo sladkorja. Ko se bo mleko začelo peniti, pomeni, da smo dobili kvasec in takrat bomo začeli mesiti testo. Jaz pa se bom vmes lotil priprave mesa. Jaz verjamem, da večina vas doma nažalost nima mesoreznice. Tam se lahko še toliko bolj igrate, lahko dodajate različne kose govejega mesa. In tudi, če vam mesar zmelje govej vrat, bo rezultat prav tako odličen. Kar se mesa tiče, jaz ga izključno samo nasolim in malo upopram. In še to uporabljam zelo malo soli, približno 8 gramov na kilo mesa, kar je meni dovolj, zato ker nočem, da so moji burgeri preslani. Pri domačih burgerjih je stvar zelo preprosta. Sami določate, koliko mesa hočete v vsakem burgerju. Jaz sem se odločil, da bojo moji burgeri težki 140 gramov, zato imam pred sabo tehnico. Meso v roki malo pregnetem, da naredim tako kepo. Potem pa vzamem tole Bauhausovo priročno prešo, položim meso noter in burger stisnem. Meso bom prekril še s folijo in ga postavil v hladilnik, tako da bo lepo počival in se uležal. In sol bo tudi povezala meso, tako da pleskavice ne bodo razpadale. In tako pripravljeno meso naj v hladilniku počaka do piknika. Vegetarijanski burger bom pripravil na način, da bom z strgalom bučo nastrgal, dodal jajca, sol, baziliko, eno žličko čemaževega shranka, vse skupaj premešal, dodal še drobtine, da se bo zgostilo in iz tega oblikoval lepe polpete. Na koncu z rokami vse skupaj dobro pretlačite. V Bauhausu sem nabavil tudi še te ostale modelčke in mrežo, v kateri bom burgerje oziroma polpete pekel. Zdaj pa ta stvar je zaradi jajca precej lepljiva in kako se izognemo temu, da se nam ne lepi na roke. Vzamemo oljčno olje. Prvič bom namazal krožnike. Namazal bom tudi vse kalupe. In v končni fazi namažem tudi svoje roke. Maso vzamem. Z njo napolnim kalup. Tudi vegetarijanske polpete bom prekril s folijo in jih postavil v hladilnik. Kot prilogo burgerjem pa bom pripravil tudi karamelizirano čebulo. In to bom pripravil kar tu v kuhinji. Se pravi, čebulo bom narezal, jo opekel na oljčnem olju, dodal sladkor, naredil karamel in to se bo potem ohladilo in taka čebula bo krasna priloga za burgerčke. In za vegetarijanske in za mesne. Čebula na karamelu je končana. Jo odstavim posodico in sedaj bo tudi čebula čakala na piknik. In čas je, da zamesim testo za naše bombete. Testo za bombete bom naredil iz navadne mehke bele moke, kvasca ter soli. Ker jaz imam najrajši, da so moje bombete take čist najbolj natur, se pravi iz bele moke. Nekdo še dodaja pirino moko, rženo moko. Ampak verjemite mi, da take so res najboljše. V bistvu edino boljše so mogoče, če bi dal malo krompirja noter, da bi dobil še ta sladkast okus. Takole približno eno kilo moke. Moko osolim. In počasi dodajem kvasec. Moram paziti, da testo ne rata preredko. Sicer ga lahko še vedno potem gostimo z moko. Testo bom samo še pretresil z moko. Ga malo zavrtel v posodi,
To je samo zato, da ko bo vzhajal, se ne bo prijemal robov posode. Ga pokrijem in sedaj je tudi testo pripravljeno za piknik. Kajti naše bombete bomo spekli v žaru. Prestavil sem se na vrt, prižgal žar, kruh oziroma testo narezal na manjše koščke, približno 80 gramske. Zdaj ga bom pustil, da še malo vzhaja, potem pa ga bom na šamotni plošči spekal. Za peč bombete bom uporabil te kalupe, zato da se kruh ne bo preveč razlezel. Bombete še premažem z jajcem in nato jih bom posul z sezamom. In sedaj se bojo bombete pekle približno 20 minut. 20 minut je minilo, jaz sem žar vzdržval na 200 stopinjah in poglejte, bombete so pečene. Sedaj bom umaknil šamotno ploščo in deflektor in potem bom še upekal meso in pa seveda naše vegetarijanske pleskavice. In sedaj vam bom predstavil nov inovativen način peke hamburgerjev. Spekel bom namreč 4 naenkrat, poglejte, postavil sem jih v te okrogle posodice v mrežo in ko jih bom upekel z ene strani, bom vse skupaj obrnil na drugo in upekel še z druge. In burgeri so pečeni. Tele bom pustil tukaj počivati par minut, jaz pa bom vmes še spekel vegetarijanske pleskavice. Tukaj morate biti zelo pazljivi, kajti te pleskavice vegetarijanske so zdaj trenutno še zelo krhke, ampak bojo potem, ko jih bo ogen dobil, bojo zakrknile zaradi jajca. Tako da jih zelo previdno položimo na rešetke. Tako. Dodam malo rukule, dodam še 2 paradižnika. Takole. En burger je končan. We'll be right back.